Turistični vodniki Združenja turističnih vodnikov Slovenije z akcijo Interpretiramo Slovenijo. V vrtcu Laura pričeli s pisom otrok za novo šolsko leto. O delovanju in trenutni situaciji slovenskih kulturnih društev na Hrvaškem. Lepo pozdravljeni, cenjene gledalke in gledalci. V tokratni oddaji dogodki smo vam pripravili tri reportaže, ena od njih je vezana na naše zamejce na Hrvaškem. Bodite del dogodkov in našega sveta tudi vi. Na Mednarodni dan turističnih vodnikov v nedeljo 21. februarja v Združenju turističnih vodnikov Slovenije pripravljajo predstavitev lepot in zanimivosti iz vseh regij Slovenije. Cene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav z osrednje informativne oddaje Dogodki. Danes s posebnim namenom gostimo v našem studiu Nino Tenko, turistično vodnico, članico Združenja turističnih vodnikov Slovenije. Namreč v nedeljo 21. februarja je Svetovni dan turističnih vodnikov. Res je, dober dan, lepo pozdravljeni. Zelo sem vesela, da ste nas povabili, da vam lahko približamo oziroma vas povabimo tudi na ta naš poseben dogodek, ki bo letos v dveh torej, delih. Zakaj gre? Imate en poseben naslov, če se ne motim, Nina. Interpretiramo Slovenijo. Stvari so malce drugačne, kot so še bile pred dobrim letom. Ne? Ampak tudi vi, turistični vodniki, združenje se prilagaja z ponudbo, ne nazadnje, smo v lanskem letu podoživeli s temi voucheri, z tem, kar nekaj manj škode na turističnem področju, zlasti za tiste, ki so ponudili seveda bivalne pogoje. No, gre pa sedaj koncem tedna za poseben dogodek, povsem nov dogodek. Nina, če nam ga malo predstavite. Seveda, z velikim veseljem. Najlepša hvala, da ste nas povabili. Torej, gre za virtualno spoznavanje Slovenije pod naslovom Interpretirajmo Slovenijo, kjer se bomo ob različnih urah javljali iz različnih regij. Torej, predstavili bomo celo Slovenijo, od Gorenjske, Goriške, Primorske, Štajerske, Dolenjske, Bele krajine, Ljubljane, seveda tudi Prekmurje pride na vrsto. To bo virtualno, torej spletno. Seveda pa, ker je zdaj nam omogočeno preko z vsemi sproščanji ukrepov, bomo seveda izvedli vodenja v živo. Tudi v manjših skupinicah, seveda z predhodnjo rezervacijo, tako da vljudno vabljeni, tako na virtualno, da morda spoznate kakšno drugo regijo in seveda v samem okolju, v samem Prekmurju in Pomurju, da se udeležite kakšnega vodenja z predhodno rezervacijo na spletni naslov oziroma telefonsko, na telefonsko številko, torej, da pridete v živo in podoživite z nami kakšne zgodbe. Namreč, naslov sam Interpretirajmo Slovenijo je ravno zato zanimiv. Ne bomo govorili o nekih suhoparnih podatkih, letnicah, ki jih lahko vsak prebere v neki literaturi, ampak predvsem o zgodbah, o doživetjih, predvsem iz malo manj poznanih okoli. Torej, ne iz večjih mest, ampak iz manjših. Seveda se bomo dotaknili, ker ne moremo nikakor mimo Ljubljane. V Ljubljani, na primer, če vam lahko povem, kot zanimivost, odkoder se bodo javljali ob 12. uri, bomo govorili torej, o 100. obletnici Kongresa Svete alijanse. Torej, iz vsake regije bomo poiskali nekaj zanimivih zgodb. Nina, glede telefona, glede seveda elektronskega naslova oziroma linko, vse to bo tudi spisano med najnim pogovorom. In če naredimo urnik virtualno, se bomo lahko povezali že kdaj in si to ogledali, medtem ko bodo verjetno ta živa dogajanja v živo ob nedelji, prav na 21. februar, ko je svetovni dan. Oboje bo 21. februarja, torej virtualno in v živo v manjših, seveda, če nam bo NIJZ v skladu z navodili in priporočili NIJZ-ja omogočil, torej zdaj vam še ne garantiram, da bodo ta vodenja v živo res 100%, saj sami veste, da se ukrepi spreminjajo iz danes na jutri. Bodo držali na nedelje. Upajmo, da bodo držali, tako kot ste rekli. Torej, virtualno pa bomo štartali ob 9. uri, ko se bo začela predstavljati Gorenjska. Začelo se bo z Kranjem, nato nadaljevalo škofjeloškim pasjonom kot neka zgodba in zaključilo z Radavljico. Ob 10.30 uri se bo začelo v Mariboru, kjer se bo začela predstavitev Štajerske in Prekmurja in v Mariboru bodo predstavili kolegi Čebeljo pot,
neko novo, urbano doživetje, ki ga bomo lahko doživeli torej v centru mesta samega. Nadaljevali torej bomo z Mursko Soboto Ptujem oziroma okolico Prekmurje in končali v Žalcu. Približno, da vam povem, torej, kako bodo ta javljanja potekala. Potekala bodo 5 minut iz vsake lokacije več različnih insertov. Torej, v približno urci dogajanja boste lahko videli, boste lahko doživeli z odseki 5 minut različne delčke Slovenije. Trikrat po 5 minut približno se bo vsak vodnik javil v sklopu torej predstavitve regije. Nadaljujemo z Dolenjsko, Belo in Suho krajino, kjer bomo predstavili Novo mesto, Žužemberk, seveda Metliko in Črnomelj, Primorska in Goriška, kjer se bodo torej, predstavile Slovenska Istra, Obala, Nova Gorica, ki pa bo leta 2025 tudi Evropska prestolnica kulture. Nina, zelo zanimivo, verjetno ne boste predstavljali, kot ste rekli, niti v suhoparni obliki, tudi ne verjetno podatkov, ki so dostopni, nekaj novega, vse posod, kar bodo pripravili seveda vaše kolegice in kolegi. Kaj boste predstavili v Murski Soboti, če ni skrivnost ali pa zadrživa tole zase, pa naj ljudje lepo ob 10. uri... 10.30 vas vabimo, da se vklopite torej virtualno v nedeljo in nas spremljate. Drugače pa res, tako kot sem dejala, vabljeni, da pridete, pogledate, nas spremljate, ker bo zelo zanimivo. Tudi sami boste v Prekmurju, ker ste vodnica za ta del seveda, Slovenije. Seveda, tudi sama se bom oglašala virtualno in seveda s kolegi popovdne v živo. Če pridem takole v živo, kaj bomo videli, kam nas boste peljali po Murski Soboti in okolice? Odvisno, kateri konec si boste zaželeli. Torej, ne bomo imeli samo Murske Sobote, imeli bomo tudi Ljutomer, Lendavo, večje kraje, kot sem dejala, torej, da si bomo jih pogledali, ampak recimo tule v Murski Soboti tale center mesta, kateri je tudi zelo lepo preurejen. Čudovit pogovor, čudovito vabilo, še enkrat morda Nina Tenko, turistična vodnica, ste Mariborčanka, sicer Štajerka, to je pre nas še sprejemljivo, ne? V deželi v Muri, članica seveda Združenja turističnih vodnikov. Vsem kolegom, kolegicam boste prinesli čestitke za svetovni dan turističnih vodnikov. Tudi vi ste izgubili veliko tega, predvsem tisto, tudi sam sem bil turistični vodnik za dušo, za srce, ki prinaša v navodenje vsak turistični vodnik, ker ti če ne prinese samega sebe, če to ne počne z veseljem, potem radi rečemo, da je potem tudi izlet, potovanje nekoliko slabše kot drugače. Torej, čestitke vam, vašim kolegom in seveda še enkrat povabilo za naše gledalke in gledalce. Najlepša hvala za vaše povabilo. Vabljeni vsi skupaj, torej, da se nam bodi si virtualno, bodi si v živo 21. februarja z nami podružite, pridružite, vabljeni, da sodelujete namreč v virtualnih srečanjih, v utrinkih, boste lahko spoznali celo Slovenijo in pa seveda v živo vašo bližnjo okolico. Vabljeni pa tudi, ukolikor načrtujete kakšen izlet, da se prijavite preko, torej, kot že omenjenih elektronskih naslovov, telefonske številke, na kakšno vodenje v živo druge v Sloveniji, ne samo v vaši regiji, torej, ampak v okolici. Ne glede na dane razmere, povezane z pandemijo COVID-19, se je pričel vpis otrok za novo šolsko leto 2021-2022 v vrtcu Laura, v Murski Soboti in na Tišini. V katoliškem vrtcu Laura, ki deluje v Murski Soboti in na Tišini, so v teh dneh pričeli s pisom otrok za šolsko leto 2021-2022. Mitja Perš, direktor vrtca Laura. Vrtec Laura je katoliški vrtec, ki deluje že dobrih 29 let v mestni občini Murska Sobota in dobrih 11 let v občini Tišina. Posebnost vrtca so kombinirane skupine. To pomeni, da obiskujejo oddelke posamezne, ki jih je trenutno 5, torej 3 v Murski Soboti in 2 na Tišini. Obiskujejo otroci prvega starostnega razreda in drugega starostnega razreda. To je ena prednost, ki ponuja otrokom tudi obogatitev samih svojih veščin, same svojih lastnosti in tako tudi otroci spoznavajo, torej mlajši se učijo od starejših, starejši pa ponuja neko varnost, neko skrb in v bistvu tudi mlajšim otrokom.
Cerkovni delavci vrtca Laura si vse skozi prizadevamo skupaj z otroki ustvariti družinsko zračje, kjer lahko spoznavamo in okušamo temeljne vrednote življenja. Otroci preko igre, plesa, petja, sprehodov, izletov in drugih obogatitvenih dejavnosti celostno rastejo. Pri svojem načinu vzgoje v vrtcu Laura se poslužujemo znanj in predvsem zgleda velikega vzgojitelja Janeza Bosko, ki je poudarjal, da skupaj z otroki ustvarjamo družinsko zračje. Temeljne vrednote v vrtcu Laura so zato varnost, sprejetost, dobrota, vera, razum, družina, predvsem pa, da se vsak začuti, da je sprejet, ljubljen in edinstven. Vrtec Laura je sodoben vrtec z številnimi igrali na velikem otroškem igrišču, tako tudi v Murski Soboti, kot tudi v Tišini. Otrokom ponuja najrazličnejše igre, najrazličnejše možnosti zabave in prostega časa. Otroci se tu tudi igrajo, sproščajo, pač igrišče je trenutno razdeljeno zaradi samih priporočil NIJZ in ostalih stvari zaradi COVID-a na tri dele, tako da se otroci torej tudi na igrišču med seboj ne mešajo, vsak je na svojem delu in tako pač ne pride do mešanja skupin. Življenje vrtcu poteka v starostno kombiniranih oddelkih od 1. do 6. leta, ki otrokom omogoča, da živijo tako starejši kot mlajši oziroma z bratci in sestricami v isti skupini. Starejši otroci ob tem razvijajo čut odgovornosti in nežne obzirnosti, mlajši otroci pa ob njih prejemajo več spodbud in osebni razvoj. Dejavnosti vrtcu potekajo tako po programu kurikuluma za vrtce, bogatimo jih pa še z obogatitvenimi dejavnosti, kot so ples, glasba, šport, dejavnosti za bodoče šolarje, bralna značka, vključevanje v razne projekte, izkustveno učenje nemškega in angleškega jezika, prireditve ob raznih priložnostih, dramske predstavitve, vzgojiteljic in še mnogo več. Seveda bomo v tem šolskem letu vse dejavnosti prilagodili trenutni situaciji in se držali ukrepov za preprečevanje širjenja virusa COVID-19. Otroci v vrtcu obiskujejo tudi glasbene urice, kjer se krepijo svoje glasbene sposobnosti in talente. Sodeluje pa še v športnem programu Mali Sonček, zelo radi pa se igrajo na velikem in lepo urejenem igrišču za vrtce. Vpis otrok v šolsko leto 2021-2022 je mogoč na podlagi prijav do 10. aprila 2021. Če so pa seveda prosta mesta, pa je mogoče vse leto. Vpisnico za vrtec lahko najdete na obeh oziroma jo pridobite v obeh enotah vrtca, tako v Murski Soboti kot na Tišini, lahko pa tudi nas pokličete po telefonu oziroma na spletnih straneh. Več informacij najdete na spletni strani www.vrtec-laura.si. Seveda pa v tem šolskem letu ponujamo posebno za starše vrtca in sicer omogočamo vsem staršem, ki jih zanima vpis vrtec Laura, da pridejo na individualne ure, torej letos ne omogočamo odprti vrat vrtca, ampak smo priredili za starše, ki jih to zanima, individualne ure oziroma individualni obisk vrtca, kjer lahko pobliže spoznajo samo delovanje vrtca, si ogledajo vrtec tako znotraj kot tudi zunaj, dobijo nasvete, napotke in se pač pripravijo torej, za vpis v sam vrtec. Tako res povabim vse starše, ki jih zanima, da bi svoje otroke vpisali vrtec, pridite, pridružite se, pokličite nas oziroma najdite več informacij na spletni strani. Razmere okrog epidemije z virusom v sosednji Hrvaški so botrovale zmanjšanju aktivnosti pri delovanju slovenskih kulturnih društev pri naših južnih sosedih. V današnjih dogodkih v srednji informativni oddaji gostimo v našem studiu Barbaro Antolić Vupora, predstavnico Hrvaškega parlamenta, sabora, vendar to pot v pogovoru o naših manjšinah, o kulturi, o jeziku. Barbara, takole malce je zamrlo sedaj tudi na Hrvaškem, v času te korona krize, žal je nastopila v nepravem trenutku, morda bomo rekli, ampak enkrat bo mimo, ne, optimistično gledamo. Barbara, združevanje, tako kot v Sloveniji, težko člani društev, ki so zelo aktivni, imate zelo kvalitetna kulturna društva, težko pridejo skupaj. Verjetno je to seveda nekaj bolj slabega kot dobrega. Zelo slabo. Kakor tudi drugje se tudi v slovenskih kulturnih društvih ustavilo življenje. Žal je veliko naših članov umrlo. Kajti korona je vzela tiste starejše,
bolj šibke in veliko uglednih članov je tudi dalo življenje v tej koronakrizi. Nažalost, seveda to je del tudi življenja, ampak smo zelo žalostni, ko zgubimo svoje, posebej še tiste, ki so bili zelo aktivni. Zelo smo bili žalostni tudi. Pred kratkim smo imeli takšno smrtno zadevo. Res pa je, da tisti, ki so ostali, so se občasno vseeno zbrali in kakšno odpeli. In tudi tole so naredili tisti ljudje, ki so se združevali tudi takrat, ko je bilo kakšno obdobje, da so lahko. Na Hrvaškem, tako kot v Sloveniji, je tudi po področjih odrejeno, kako lahko, kje, v katerem številu se ljudje družijo. Od 20 do 10 ljudi, kakor kdaj je okuženost z katerega področja prisotna. Tisto največ, kar je utrpelo, je pa učenje slovenskega jezika in kulture za več kot 120 učencev obmejnih osnovnih šol v Varaždinskih županijah. Tam zaradi tega, ker pouka ni, je pač slovenščina in učenje slovenskega jezika in kulture prenehalo. Govoriva seveda, da pojasnijo malo o Slovenskem kulturnem društvu Nagel. V Varaždinu imate seveda mesto oziroma domicil, kot lade rečemo. Ne? Seveda pa teh društev po Hrvaškem veliko več. Tudi številčno so močnejša. Ne? Ja, veliko, največje društvo je seveda v Zagrebu, kajti tam je največ Slovencev. Tako da je več 100 ljudi vključenih v delovanje raznih sekcij, pevska, izletnička, fotografska, potem Bazovica na Reki je izredna močna utrdba slovenstva na Hrvaškem, potem v Splitu, pa v Puli, v Osijeku, Karlovcu, kjer je prva slovenska knjižnica in pravzaprav edina prav slovenska knjižnica, prav v Karlovcu, ne. Tako da imamo v vseh mestih delovanje, ki je, obstaja, ampak seveda prilagojeno okoliščinam koronakrize. Barbara, povejte še mi, pridete ti člani oziroma ta društva, kdaj skupaj imate vi kakšni slovenski dan, enkrat na leto, dvakrat na leto, ko se pridete vsi skupaj, kot ste dali z Osijeka, Pule, z Reke, Karlovca, Varaždina? Ja, imamo ta prvi v mesecu septembru, prvi vikend, se vedno zberemo iz vseh društev, pride delegacija in imamo potem srečanje na enem prostoru, v enem objektu. Seveda to leto smo imeli spet prilagojeno in to je bil potem v Istri, smo imeli pohod. Tako da so ljudje v naravi lahko prišli v kolikem, tolikem večjem številu, kot če bi bilo samo to v prostorskih omejitvah. Obeta se nam kar nekaj zelo vzpodbudnih reči, morda samo takole na kratko, da se znanima, dal se bo baje, sicer še postopek čaka, dobiti Slovenski narodni dom v Zagrebu in bojda bodo tudi našemu poetu, Prešerno, največjemu slovenskemu poetu postavili spomenik v Zagrebu. Je kaj zrnca resnice v tem, Barbara? Ja, zelo srečna sem, da lahko povem, da ob 30-letnici osamosvojitve dveh držav, da bo ob tej priložnosti postavitev slovenskega spomenika, največjega poeta Franceta Prešerna, spomenika na Bundeku, poznanemu Zagrebškemu parku, bo takrat seveda prigodna slovesnost. In seveda Slovenski dom, ki je dom Slovencev v Zagrebu že več desetletij, bi naj postal prav slovenski. Torej, čeprav prenaša jo seveda novice vse povsod tudi iz Hrvaške, Slovenije, slabe novice glede, kar se tiče virusa, korone, življenje se nam je skoraj da ustavilo, ampak življenje bo teklo naprej, trdoživost naših ljudi, tudi drugih, bo zagotovo še naprej. Vsi, ki seveda tudi vodite, imate seveda predsednico zveze, sorazmerno mlado zveze,
slovenskim Doktor Barbara Riman vodi to zvezo resnično odlično. Nadaljevala je pot po Darku Šoncu, ki je do sedaj vodil. Ljudje smo pač bistvo vsake dobrega projekta. Ne? In ljudje smo važni in ko delamo skupaj, je ta moč veliko večja in pri tem seveda je ta malo številčnost potem enostavno jo prevladamo z tem, da veliko več delamo. In z veliko srčnosti in dobre energije. Ja, hvala lepa in tudi vi ste del tega, kajti vaš pogovor prenese do vseh slovenskih domov tudi našo besedo. Spoštovani gledalci in gledalke, spremljali ste oddajo Dogodki. Hvala za vašo pozornost s povabilom, da ostanete še naprej v naši družbi in spremljate naš program. Pazite nase in na zdravje s pozdravom, na skorajšnje snidenje.